Pozdravljeni! Hvala, da ste se nam danes pridružili na webinarju, kjer bomo govorili o nečem, kar je neločljivo povezano z našim vsakdanom – mobilnih napravah. Postale so ključni del poslovanja, a hkrati tudi potencialna varnostna tveganja. Na njih hranimo vse. Dostop do mobilne banke, e-pošte, aplikacij, poslovnih dokumentov in nenazadnje tudi vse osebne podatke. Prav zaradi te izpostavljenosti je zaščita teh naprav ključnega pomena. Skupaj z Daliborjem Vukovičem, strokovnjakom za kibernetsko varnost pri Telekomu Slovenije, bomo danes raziskali, katere grožnje so najpogostejše, kako jih pravočasno prepoznati in katere rešitve lahko uporabimo za celovito varnost mobilnih naprav. Predavanje bo trajalo približno 30 minut, nato pa bomo namenili čas vašim vprašanjem. Svoje vprašanja lahko zastavite že med predavanjem prek Q&A okna, na katerem bomo odgovorili ob koncu. Če boste morali webinar zapustiti prej, brez skrbi, posnetek srečanja boste prejeli v nekaj dneh na svoj elektronski naslov. Prepričana sem, da boste s praktičnimi nasveti, ki jih bo Dalibor delil z nami, pridobili nova znanja za bolj varno in nemoteno poslovanje. Dalibor, beseda je tvoja. A me slišiš? Slišim. Super, potem pa je res beseda moja. Testiram te nove slušalke. Lep pozdrav vsem. Alja mi je omenila, da v Adremi oziroma med slušatelji, da je populacija širokovrstna oziroma da imamo precej slušateljev, ki mogoče prvenstveno niso iz segmenta IT-ja kot takega. Zato smo se odločili, da današnje predavanje oziroma webinar poskušamo predstaviti na način, ki bo razumljiv prav vsakmu. Se pravi, ne bomo uporabljali preveč strokovnih besed, ne bomo šli preveč globoko v neke vrste možnih kibernetskih napadov ali napadov odtujitve telefonov v softverskem smislu. Pogovarjali se bomo bolj kot ne o zelo razumljivih zadevah, ki bi morala biti razumljiva za vse. Če bodo vprašanja, lepo prosim kar sproti, če ne bova utegnila na vse odgovoriti, bova pa potem naknadno poslala na vaše e-mail naslove. Kako zaščititi vse, kar imate na telefonu? Naslov je dosti provokativen. Nikoli ne moramo zaščititi vse, lahko pa zaščitimo veliko večino. Čisto na začetku mogoče, da boste sploh razumeli, kako ta slovenska infrastruktura funkcionira, da se bomo lahko vnaprej pogovarjali. Telekom Slovenije kot nacionalni internet service provider, torej je največja organizacija v državi, največja družba, ki ima lastno optično omrežje, širokopasovno omrežje, bazne postaje in vam nudi vse te dostope do interneta in vso to komunikacijo, katero vi poznate. V Sloveniji obstaja še nekaj komercialnih družb, ki se ukvarja z ponujanjem mobilnih storitev, s ponujanjem širokopasovnega interneta. Mislim, da dve izmed njih imajo tudi nekaj svojih lastnih optičnih komunikacijskih sistemov, bolj kot ne pa večinoma vse najemajo potem vsaj nek del pri nas. Zdaj, z tega aspekta, kot največji ponudnik internetnih storitev v Sloveniji, kot ponudnik mobilne telefonije, vam moram povedati, da dejansko vsak dan skrbimo za varnost naših omrežij, za varnost naše infrastrukture. Kar se tiče tega vprašanja, ne bi smeli imeti nek večji strah. Seveda nikoli ne moramo reči, da smo najboljši, da ne obstaja nekdo boljši, ki bi lahko kompromitiral slovensko okolje. Videli ste v mesecu decembru, da je Kitajska kompromitirala ameriško okolje. Tako da nikoli ne reci nikoli, ampak tisto, kar želim reči, je, da se mi zavedamo, da je internet hrbtenica vašega in našega poslovanja in dejansko tudi vašega zasebnega življenja in zato vlagamo v to varnost na najvišji ravni. Ampak danes varnost ni več samo vprašanje našega omrežja.
Najšibkejši člen pogosto niso naše linije, ampak so vaše naprave, ki jih vi uporabljate. Torej, vaši telefoni so neka vstopna točka v vaše podatke, v vaše sisteme, v vašo zasebnost. In ravno zato bomo danes govorili še o tem vašem delu. Torej, ni vedno mogoče vse samo tehnično zaščititi. Velikokrat se pojavljajo tudi vprašanja, ne vem, tipa, a je bolje imeti Androidov telefon, a je bolje imeti Appleov, iOS, a je Samsung boljši od Xiaomija in tako naprej. Ne vem, poskušali bomo danes razbliniti te dvome, mogoče tudi kaj o tem povedati. To so vprašanja, ki so zelo subjektivne narave oziroma so tudi odgovori lahko čisto različni, ampak poskušali bomo skozi to debato iti tudi skozi ta vprašanja. Tisto, kar se meni zdi zelo pomembno ta trenutek, je, da mogoče čisto statistično veste nekaj osnov. Recimo, tule zdaj na prvem slajdu, kar vam kažem, Verizon Mobile Security Index za leto 2024 pravi, da je 45% podjetij poročalo o varnostnih incidentih povezanih z mobilnimi napravami. Mogoče za tiste, ki ne veste, kdo je Verizon, Verizon je največje ameriško ISP podjetje, torej to, kar dela Telekom Slovenije v Sloveniji in v naši regiji dela Verizon v Ameriki. In oni dejansko poročajo o 45% izpostavljenosti podjetij v segmentu mobilnih naprav. Obstajajo še neke statistike, ki pravijo, da je 60% svetovnih podjetij bilo v lanskem letu na tak ali drugačen način, torej posredno vsaj poskušano biti kompromitiranih ravno zaradi mobilnih naprav. Ena statistika od ameriško-izraelskega checkpointa v njihovem poročilu pravi, da je zlonamerna programska oprema za mobilne naprave narasla za 50% v zadnjem letu. Tudi z Imperium gre za družbo, ki deluje v Ameriki, ki dela na zaščito na mobilnih napravah za najvišje segmente njihove države, tudi za nacionalno varnost. Med drugim pravijo, da 98% mobilnih naprav uporablja vsaj eno aplikacijo, ki ima neko varnostno ranljivost. Seveda danes narediti aplikacijo, ki ne bi bila v nobenem segmentu ranljiva, je mission impossible. Glejte, phishing prek mobilnih naprav se drastično povečuje. 57% phishing napadov usmerjenih na mobilne naprave. Se pravi, uporabnik enostavno lažje spregleda opozorilne naprave na manjših zaslonih, kot pa na nekih večjih računalnikih. Pa tudi ste nekako bolj usposobljeni, da spremljate tisto, kar se vam na računalniku dogaja v službi, kot pa da spremljate tisto, kar se vam na mobilnih napravah dogaja. Mogoče še zadnji del statističen, pa potem vas neham sekirati s to statistiko. Za leto 2024 je naš slovenski SICERT, ki ima zelo podrobno statistiko, zabeležil 52% povečanje prijav kibernetskih incidentov. Med najpogostejšimi so bili smishing, torej pošiljanje lažnih SMS sporočil, in pa phishing napadi, ki so usmerjeni na mobilne naprave. Tu so še potem izsiljevalski virusi in tako naprej, ampak gre za to, da dejansko je mobilna naprava tista, ki je danes najbolj izpostavljena. Glejte, čisto mogoče en tak napol smešen ali pa malo provokativen primer. Vi veste, da mobilne naprave že dolgo let niso le samo naprave za klice in za sprejemanje sporočil. Na njih nenazadnje hranite vse podatke, ki vključujejo mogoče tudi vaše poslovne skrivnosti, predvsem pa neke vaše osebne informacije. Glejte, jaz pri sebi vem, da včasih, ko moram poslati sken osebnega dokumenta, ga s telefonom uslikam, ga pretvorim v nek sken in ga potem pošljem, sicer zaklenem v mailu in ga pošljem. Ampak upal bi trditi, da velika večina vas, ki nas danes poslušate, ima vsaj
del osebne izkaznice poslikan na telefonu. Nekateri celo sliko bančne kartice, tudi to se večkrat zgodi. Prejšič smo imeli en primer kompromitacije mobilne naprave, kjer so sneli tudi bančno kartico. Zakaj so jo sneli? Oseba je urejala leasing na eni izmed leasing hiš v Sloveniji, morala je poslati sprednjo in zadnjo stran bančne kartice, na zadnji strani ni varnostne 3-mestne kode, tiste CVV kode zakrila, telefon je prišel nepooblaščenemu v roke, te slike so prišle nepooblaščenemu v roke in so imeli dostop do bančnega računa. Potem slike, finančni podatki. Verjetno vsak od vas hrani nek zase pomemben finančni podatek, da ne rečem sliko. Ali je to slika otrok, ali je to slika, če se malo pošalim, vas v mogoče tudi kakšnem kočljivem položaju, ob, ne vem, litru žgane pijače in tako naprej. Skratka, mogoče pravite, saj jaz nisem interesanten varnostno za nobenega, nič ne skrivam, ali pa nič hudega, saj imam vse v oblaku. Ni res, veste. Vaša spletna banka se odpre s preprostim odtisom prsta. Če vam nekdo mail telefon odtuji in ugotovi vašo pot, mogoče vašo 4-mestno PIN kodo, ki je povezana z vašim datumom rojstva. Pri nekaterih primerih vidimo, da so samo nule, pri nekaterih enke. Not so maili, ste prijavljeni, seveda ste prijavljeni v maile. Skratka, opažali smo primere, kjer smo delali forenziko, da so uporabniki imeli, ne vem, klasičen dokument v telefonu in v njemu shranjeno, kot neke vrste brskalnik in v njemu shranjena vsa gesla, ki jih uporabljamo. Da ne govorim, kaj v povezavi s službenimi dokumenti. Skratka, glejte, vi se pravi nosite zdaj v vaših žepih super računalnike. To je dejstvo. Danes en dober telefon ima vse in bistveno več funkcionalnosti kot en povprečen računalnik. In če izhajamo iz tega, da imate super računalnik v žepu, pa tudi, če vam ne ukradejo tega telefona, je velika verjetnost, da vam ga lahko okužijo z neko zlonamerno programsko opremo. Torej, v tem primeru pa lopovi ali pa tisti, ki so vam ga želeli odtujiti, sploh fizično ne potrebujejo vašega telefona. Torej, ta vaš digitalni sef lahko poberejo preko nekih, dajmo reči, remote medijev. Zdaj, kar približno vemo, poznamo to materijo in rečemo, ali nosimo super računalnik v žepu ali ne, mislim, da smo to razblinili. Nosimo ga vsi. Ali smo varnostno interesantni? Odgovor je da. Veste, minila so leta, ko so hekerji iskali varnostno interesantne osebe v bančnih sistemih, v državnih inštitucijah, ki imajo dostop do nekih pomembnih podatkov. Danes ste za enega kompromitatorja varnostno interesantna oseba, prav vsi, ki danes to poslušate. Če nič drugega, imate gor spletno banko. Če nimate spletne banke, imate sliko nekega osebnega dokumenta, kjer vam lahko ukradejo identiteto. Imate bančno kartico poslikano, kjer lahko s pomočjo te kartice marsikaj naredijo. Glejte, gremo po alinejah pogledati, kaj so najpogostejši načini kompromitacije, s katerimi se mi srečujemo pri naših klientih. Zlonamerna programska oprema. Tisti, ki ne veste, kaj to je. Malware. Se pravi, vi dejansko lahko na vašem telefonu iz spletne tržnice, z neke spletne lokacije, downloadate neko aplikacijo, ki ni povsem varna. V tej aplikaciji se lahko marsikaj skriva. Med drugim se lahko skrivajo tudi ukazi, ki vam znajo rutati telefon oziroma odkleniti telefon, pripraviti telefon na kakšne prenose, za katere vi niti ne veste, da obstajajo. Lani smo imeli večje število forenzičnih preiskav ravno na telefonih,
oseb, to je bila ranljivost na Android telefonih, kjer so osebam kompromitirali bančne račune. Zdaj vprašanje, kaj je boljša, ne? A je boljš imeti Androida, a je boljš imeti iOS-a, ne? Evo, smo se že prvič tule soočili, pa smo šele 10-15 minut v pogovoru. V tem primeru je bilo zagotovo boljš imeti iOS, se pravi Appleovo napravo z Appleovim operacijskim sistemom. Kar pa ne pomeni, da je 100% varen, a ne? Ampak dajmo reči, v tem caseu, kjer so se dogajali ti primeri lani, je zagotovo bil Apple za povprečnega uporabnika boljši varnostni mehanizem. Potem je tle ogromno phishing napadov, lažnega predstavljanja. Potem zdaj o samih phishing napadih niti mogoče ne bi izgubljal preveč besed, ker vi ste verjetno že večkrat slišali za phishing napade na telefonih, kjer lahko dejansko dobite nek mail, ki vas prosi, da se povežete na nek link in tam pustite neke podatke. Zdaj, če niste bili preveč pozorni, ste kliknili na ta link, ste se povezali z nekim IP-jem, ki je škodljiv, ponavadi rečemo, da je blacklistan, če nimate nekih zaščit na vašem telefonu, vas noben internet service provider by default ali pa po neki uradni dolžnosti ne bo prav veliko zaščitil. Danes, veste, je vse na tem tržišču na prodaj in ko vi kupite telefon, ga je proizvajalec izdelal, poskušal ga je zaščititi mehansko in softversko, kolikor ga je lahko. Internet service provider, ki vam nudi komunikacijo z drugimi, je poskrbel, da je njihova infrastruktura zaščitena. Če pa vi naredite neko človeško napako, a ne, pa se vsi distancirajo od tega, če nimate dokupljenih nekih dodatnih rešitev. In phishing napadi zelo dobro to izkoriščajo. Se pravi, če vi nimate neke, dajmo reči, DNS zaščite, kjer lahko zaklene neko spletno stran in vam ne dovoli iti na to spletno stran, ker v bistvu tisti, ki vam ponuja to rešitev, smatra, da je ta stran kužna ali pa sporna, imate lahko potem velike težave. Potem so tu razni brute force napadi na šibka gesla. To sem vam že uvodoma omenil, a ne. Če imate vi geslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, če imate, ne vem, geslo ali pa dajmo reči znake, ne vem, tipa v obliki črke Z, v obliki črke N in tako naprej. To so vse take stvari, ki se jih da relativno hitro uganiti in imate lahko velike težave. Potem so tu mogoče za nekatere od vas je ta beseda tujka, exploiti oziroma ranljivosti vaših sistemov. Veste, da tako pri delovnih postajah kot pri telefonih dobivate vedno neke popravke, ponavadi varnostne popravke. Torej, proizvajalec vaše opreme ali vaših aplikativnih rešitev ugotovi, da obstaja v njegovem okolju v danem momentu neka ranljivost, on to pokrpa, po domače rečeno, v žargonu rečemo popeča, pripravi varnostni popravek in ga potem pošlje, da ga vi zdownloadate. Mladi znajo to večinoma narediti sami ali pa si nastavijo avtomatsko. Pri starejših osebah vidim, recimo pri mojih starših, pri moji tašči in tako naprej, pa to ni samoumevno, a ne, in ko pogledam telefon, vidim, da je odzadaj cel kup nekih potrebnih varnostnih popravkov, pa jih tašča niti še štartala ni, a ne. To so vse take ranljivosti, ki vaš sistem izpostavijo nekomu, ki ni poklican, da bi upravljal z vašim sistemom. Potem pa tle pridemo že na bolj namenske zadeve, kot je spyware, kot je stalkerware. To so pa že orodja, ki so lahko v poslovnem smislu del industrijske špionaže, torej spyware ali neko orodje, ki lahko za vami vohuni, se lahko v vašo mašino, vaš telefon inštalira in vi niti ne veste, da ga imate. Od tistega trenutka naprej, ko je spyware gor, lahko tisti, ki ga je spravil na vašo mašino, dostopa v realnem času do vaših SMS-ov, snema vaše telefonske pogovore, pobira vaše kontakte, pobira vaše fotografije, lahko locira vašo GPS lokacijo. O spywareu ponavadi govorimo
če so v igri neki večji denari in nekdo želi ukrasti neko vašo intelektualno lastnino, nek vaš patent, mogoče, če ste v neki politični opciji, če ste direktor neke družbe, če ste povezan s kako politično stranko, je to lahko tudi del nekih operacij, ki so pogojene s sponzoriranjem drugih tujih konkurenčnih držav in tako naprej. Ta drugi del stalkerware je pa lahko že vaš partner, ne? Se pravi, imate, ne vem, soproga, imate ali soprogo, nenazadnje lahko vi za otrokom, sondirate. In ta orodja so na prostem tržišču dostopna. Danes imate v Sloveniji firme, ki ponujajo tovrstna orodja, seveda proti malo višjem plačilu, in ta orodja lahko, ne vem, na Android telefon brez težav nekdo poinštalira, in vi niti ne veste, da za vami vohuni. Niti ne veste, da ko se pogovarjate z vašim, ne vem, kolegom, kolegico, lahko vaš član družine te klice spremlja, tudi po GPS lokaciji locira, kje ste, in vse te podatke potem uporablja proti vam, ne. Mogoče beseda, ki jo niste še slišali, SIM-swap napadi. Začela se pojavljati lani, predlani, zdaj to že uspešno odpravljamo, saniramo, ampak je pa bilo nekaj zlorab tudi z tega računa. Kaj to pomeni? Danes hekerji znajo izvajati tako imenovani OSINT, Open Source Intelligence, tudi skozi neko vašo identiteto na mobilnih napravah ali pa vašo digitalno sled, ki jo puščate povsod. In ko dobi vaše fotografije, iz njih lahko po metapodatkih ugotovi, kje so bile narejene, kdaj so bile narejene, kje živite praktično. Iz vaših osebnih podatkov lahko dobi, ne vem, vašo davčno številko, vaš EMŠO in tako naprej. In ta dotična oseba je znala poklicati na internet service providerja in je rekla, jaz sem Pol de Malnar, torej v vašem imenu se je identificirala, v vašem imenu je povedala davčno številko, datum rojstva. Saj veste, to so vsa tista vprašanja, ki jih dobite, če pokličete na NLB ali pa OTP ali katerokoli banko in želite preverjati ali pa urejati vaše osebne stvari. Vedno vas vprašajo, dajte mi vašo davčno številko, vaš naslov, mogoče datum rojstva. In ko se oseba predstavlja s temi podatki, so za njo, seveda, ko se je predstavlja, je rekla, stare SIM kartice več ne najdem, naredite mi prosim novo SIM kartico. In ko si naredil novo SIM kartico, je lahko v bistvu ukrala celo vašo identiteto in v vašem imenu uporabljala vašo SIM kartico. Seveda, prvi znaki pri vas so bili, da vam neha telefon delati, pa potem kličete na mobitel operaterja, pa sprašujete, kaj in tako naprej. Ampak mine nekaj ur, preden vi ugotovite, kaj je v tem času, pa on vašo obstoječo SIM kartico, ki jo je on dobil, pa lahko izkoristi za milijon in eno stvar, ne. Potem so tu napadi preko QR kode, preko NFC kod in tako naprej. Če se malo pošalim, glejte, danes pridete v slaščičarno Zvezda ali pa katerokoli konkurenčno in imate na mizi QR kodo, katero lahko poskenirate in preko nje naročite meni, kaj bi jedli, kako tortico bi. Zdaj, če se malo pohecam, da mu lahko gor neko nalepimo, tisti, ki se s tem ukvarjamo, nalepimo gor QR kodo, katero vi poskenirate, pa mogoče preletite na kako pornografsko spletno stran, pa bo smešno za vas in za nas. Če pa damo gor QR kodo, ki je klon nečesa, in grejo podatki na strežnik napadalca, tisto pa ni več komedija, tisto pa ni več risanka. Predstavljajte si, par let nazaj, ko smo imeli digitalna potrdila oziroma smo preko QR kode se povezovali na naš profil, kjer smo kazali, a smo že cepljeni ali nismo cepljeni. In ste prišli v poslovalnico, v trgovino, v Supernovo in ste pokazali tisto QR kodo. Sej tisti varnostnik ni vedel, a ste vi QR kodo skenirali na nekem kloniranem strežniku, na kateremu ste kupili potem lažno identiteto, ali pa je to res, ne vem, od NIJZ-ja ali od kogar že, od e-zdravja, niti ni pomembno ta trenutek. Hočem reči, kako ranljivi so vaši telefoni in kakšne vrste napadov poznamo. Torej danes na vaših telefonih gledamo
tisti, ki se s tem ukvarjamo, ali so okuženi s kakšnim malwareom, torej ali vam je že nekdo inštaliral neko zlonamerno programsko opremo z namenom, da vam krade podatke, da vam kaj nenazadnje odklene, a ne. Ali je nekdo poskušal izvesti kakšen phishing napad na vas, ali je mogoče nekdo že brute forceal vaš telefon in vam poskušal ukrasti PIN kodo oziroma geslo. Potem so pa tu razni spyware, a ne. Mi danes na dnevni ravni prejemamo telefone oseb, ki pravijo, sumim, da se nekaj z mojim telefonom dogaja. Čez noč se je začela baterija ekstremno hitro prazniti, čez noč se odvijajo neki procesi, prosim, preverite, ali nekdo vohuni za mojim telefonom. Ne. Velikokrat ugotovimo, da gre za neko okvaro ali pa nekaj, kar je lažni alarm, pa niti ni spyware, ampak da ne boste mislili, a ne, velikokrat pa tudi gre za neko skrivno spremljanje in nadzor naprav. Predvsem to doživljamo, hvala Bogu, da ni na nacionalnem nivoju, ampak bolj na individualnem, so odzadaj kakšni ljubosumni partnerji ali pa nadzorujoči delodajalci, v določenih primerih celo kriminalne združbe. Ne. Glejte, ko vemo zdaj, kje smo ranljivi, ko vemo, kaj vse se dogaja z našimi telefoni, a ne, je mogoče smiselno pogledati, kako se sploh zaščititi pred telefoni. Torej, vaša domača naloga danes bo, ko zaključimo s tem webinarjem, da razmislite, kje v tej zgodbi se vi vidite, kje se lahko vam kaj dogaja, kje ste že posumili pri vas ali vaših najožjih članih, da bi mogoče kaj bilo, in preventivno vzpostavite te korake, o katerih bomo zdaj v nadaljevanju govorili. Seveda, jaz ne pravim, da ste vi vsi pod nekim napadom in ne bi rad, da danes po tem webinarju imate občutek, da smo vas želeli prestrašiti, daleč od tega. Rad bi pa vam povedal nekako iz prve roke, tako kot vam lahko urgentni zdravnik na ljubljanski urgenci pove, s čim se sooča in koliko veliko je tega, samo mogoče vi to ne opazite, ker niste vsak dan na urgenci. Skozi te oči bi vam rad predstavil, da bodite pozorni, da ne pridete na to našo urgenco, ne, ker če pridete, je ponavadi prepozno. Ne. Lejte, prva stvar, na katero morate biti pozorni, je posodabljanje telefonov in aplikacij. Ko vidite, da gre za neko novo posodobitev, če živite v tisti polovici ljudi, ki jih je strah nekaj takoj poupdatati, počakajte dan, dva, pogledajte, ali je v kakih javnih medijih bilo, da je ta ranljivost, ki je bila odpravljena, še sporna ali ne, potem pa kar poupdatajte. Ne čakajte pol leta, ne imeti na update stare 6, 7, 8 mesecev. Torej, telefone morate redno posodabljati. Ne. Če imate partnerje, starše, ki to ne znajo, bodite vi tisti poglavitni iniciator, ki bo to naredil, zato, ker ne veste, kak software, kaj vse imajo na svojih telefonih in ravno zato jih je treba posodabljati. Potem zagotovo ne klikajte na sumljive povezave v SMS-ih in ne v e-mailih. Danes vam ne bo nihče dal 70% popusta za neko stvar, ki je brandirana. O tem smo naštetokrat govorili. Nike Superg ne boste ne prek telefona, ne prek računalnika dobili za 30% cene. Ravno tako ne Vebrovega žara, iPhona tudi ne, Makita, Bor mašine tudi ne. Bodite pozorni, te SMS-i sumljivi, ne klikajte. Ne. Raje ne kliknem, kot pa da preveč kliknem. Bolje en klik manj, kot en klik več. Ne. Tudi e-mail, ki ga dobite na telefonu, če je kje prek Googla in tako naprej, če ni prek nekih varovanih komunikacij, za katere skrbijo vaši sodelavci iz informatike, ne klikajte tega. Ne. Pri javnih omrežjih, o tem smo neštetokrat govorili, že pri laptopih. Ne. Uporaba javnih omrežij zna biti precej sporna, sploh odvisno, v kateri državi ste. Ne. Porabljajte lastni hotspot. Ne. Omogočite si dvofaktorsko avtentikacijo. Torej, imejte dvofaktorsko avtentikacijo na telefonu, ker tudi, če pridete v nek konflikt in vam bo tisti provider, ki vam nudi neko storitev, lahko je to tudi banka,
če bodo ugotovili, da nimate dvojne avtentikacije, boste ostali brez vsega. Torej, ne bodo se ukvarjali z vami. Bodo rekli, lejte, vi osnovnih elementov zaščite niste imeli. Potem pa zelo pomembna stvar, uporabljajte močna in edinstvena gesla. Večkrat smo že govorili na teh webinarjih, uporabljajte password managerje. Ne morete si zapomniti kompleksnega gesla, kupite nek menedžer v obliki aplikacije, ki vam bo znal zaščititi vaša gesla. Lejte, zakaj bi kalkulator potreboval dostop do vaših stikov? Zelo pomenljivo. Tu se bom spotaknil spet ob TikTok. Mogoče me boste nekateri obsojali pa rekli, evo ga, še en tak, ki ne zagovarja socialnih omrežij. Ne, v bistvu socialna omrežja po pameti. Zakaj bi TikTok rabil vaše dovoljenje za dostop do vaše kamere, za dostop do vaših stikov? A ste se kdaj to vprašali? A ste kdaj sploh prebrali to? Skoraj vsaka druga aplikacija reče, ok, zdaj si me deployal, jaz sem prejšnjič dal, zdaj probavam par kil shujšati, in sem dal neko fitness aplikacijo gor in me vpraša za moje kontakte, pa za dostop do kamere, pa kaj še, kaj še do bančnega računa. Lejte, preverjajte ta dovoljenja aplikacij. Danes obstajajo orodja, preko katerih vi predvsem na Android aparature lahko dostopate oziroma napadalci lahko dostopajo. Ne boste verjeli, obstaja ena zanimiva napravca, ki smo tudi že večkrat kazali, imenuje se Flipper Zero. Danes kolegi, ki mogoče tu poslušajo, pa so tudi iz iste branže, kot jaz, zelo dobro vejo, koliko se lahko igramo s tem Flipper Zerotom. Ampak ta napravca omogoča, če se poveže z vašim telefonom, da vam izklopi določene stvari in vam lahko gor poinštaliramo tudi kakšne ranljivosti, za katere tisti, ki vam je telefon prodal, niti ne ve. Danes v službi uporabljate 1001 USB-C kabel. Pri sodelavcih, velikokrat vidim na letališčih, izredno gojišče kibernetskih napadov. Pridete nekam, telefon na pol prazen, ali pa na 90% prazen in na letališču rečete, aha, tule pa jaz lahko nafilam, imam neko bazno postajo, na kateri lahko svoj telefon nafilam. Celo vse ga še lahko dam pa nafilam. Vsak tak kabel ni kabel, ki bi bil pod vašim nadzorom. A razumete sporočilo? Se pravi, vi danes ne veste, kaj je na tem kablu. Mogoče ob kakšni drugi priliki, ko bomo imeli več časa ali pa neka bolj poglobljena debata, webinar na to temo, bomo tudi praktičen primer pokazali, kjer s kolegi dejansko pokažemo USB-C polnilni kabel, ki pa ima v sebi noter cel računalnik skrit. Se pravi, preko tega kabla vam lahko marsikaj na računalniku odklenemo, deaktiviramo in spustimo noter neka orodja, ki znajo pobirati vse, kar vi potrebujete. Isto tako servisi. Vi danes odpeljete računalnik na servis, niti ne veste, komu ste ga iz rok dali pa ste mu geslo, PIN in marsikaj. Kako ste lahko prepričani, da ni na tem telefonu, ko ga dobite nazaj, nek parcialni interes neke osebe, ki je tam zaposlena, pa za nek minimalen denar dela. Skratka, glejte, milijon in ena stvar, ki vam lahko škodi. In zdaj, če kronološko pogledamo, kaj smo rekli, posodabljajte aplikacije, posodabljajte telefon, ne klikajte na sumljive SMS-e, pazite se odprtih Wi-Fi omrežij, uporabljajte močna in edinstvena gesla. Jasno, če izgubite telefon, morate takoj sprožiti oddaljeno brisanje. Tudi to se da nastaviti. Tisto, kar pa mi kot internet service provider, kot nekdo, ki vam ponuja cyber security ali pa kibernetsko varnost na nivoju mobilnih naprav lahko ponudimo, je pa namenska zaščita mobilnih naprav. Tule, če pogledate na desni strani tega slajda, se že vidi neka zaščita. Danes mi lahko, ko govorimo, da varnost ni le tehnologija, ampak je dejansko odgovornost vsakega posameznika, rečemo, mi smo poskrbeli za vaše omrežje, čas pa je, da vi poskrbite tudi za svojo napravo. In v tem segmentu je tisto, kar mi lahko rečemo, dajmo ponuditi vsakmu laiku, ki se ne spozna na mobilne naprave, ki se ne spozna na kibernetsko varnost, nekaj, kar lahko njega
dejansko osebno zaščiti do te mere, da mogoče tudi, če pozabi katero od teh zaščit, ki jih lahko sam naredi, ga lahko še vedno zaščitimo, ne. In temu rečemo namenska zaščita mobilnih naprav. Glejte, na telefon se ponavadi deploya neko zaščito, vi to najdete recimo ali na iOS, se pravi na Apple Storeu ali pa na Google Playu, poinštalirate si gor napredno zaščito, mi to v našem žargonu imenujemo XDR zaščita za mobilne naprave, XDR kratica pomeni Extended Endpoint Detection and Response, se pravi, to je neko orodje, ki ni več antivirus, verjetno že veste dlje časa, da antivirus kot sam ne more vaše naprave v celoti zaščititi, ne. Ta XDR pa dejansko je neke vrste osebni varnostnik za vaš telefon. Torej, to je ki vas ne ščiti le pred klasičnimi grožnjami, kot so virusi in pa te zlonamerne aplikacije, ki sem jih do zdaj omenil, ampak gremo precej dlje. Se pravi, zaznavati znamo sumljive aktivnosti v realnem času, znamo blokirati napade na vašem telefonu, še preden se sploh zgodijo. Dejansko preprečujejo ta orodja krajo kakršnihkoli podatkov. Glejte, napadalci dejansko ne ciljajo več samo na računalnik, ampak bolj pogosto, ne boste verjeli, na mobilne naprave in zato menimo, da je zdaj že ključen čas za zaščito teh vseh vaših podatkov. En tak primer, prejeli ste lažen SMS, ta vas hoče preusmeriti na tisto ponarejeno stran za krajo gesel, katero sem vam prej omenjal. Ta Mobile XDR takoj prepozna to sumljivo povezavo in jo blokira. Še preden se lahko vi ujamete v past, vam sistem napiše, tisti, ki mogoče uporabljate varen poslovni splet od Telekoma Slovenije, ste to že videli, a ne? Vam sistem napiše, gre za kužno spletno stran in vas ne bo spustil noter, a ne. Dejansko gre za neko napredno zaznavo vaših vedenjskih vzorcev. Mi analiziramo omrežne povezave, vse skupaj s pomočjo umetne inteligence znamo oceniti, kaj je sofisticirano, kaj ne, in dejansko naredimo tisto, kar ena klasična antivirusna zaščita niti ne bi mogla narediti. Ponavadi to izgleda tako, da pri vas je neka naprava, ki je zaščitena, pri nas pa potem v taki konzoli lahko spremljamo, kaj se z vašimi napravami dogaja. Vidite, in dejansko v realnem času vidimo bazen nekih mobilnih naprav za neko organizacijo. V tem mojem primeru gre zdaj za eno večjo slovensko firmo, ki ima zaščitene svoje mobilne naprave in vidimo, da od 1002 naprav je 987 čisto varnih, na neke napravah, a ne, so pa neki procesi, ki so rizični, a ne. In pol dejansko že v drugem delu moje konzole jaz lahko vidim, kateri so kritični, kateri so pa mogoče malo manj kritični, a ne. Dejansko v realnem času tudi vidim, katere težave in napadi so na Android telefonih, katere na iOS telefonih in tudi znamo oceniti nivo, temu rečemo security score ali pa total security score, ga znamo oceniti in vemo, v kakem segmentu nevarnosti ste. Mi imamo potem dejansko vpogled v kritične evente, v najbolj rizične dogodke in to dejansko v realnem času potem brišemo z vaših telefonov oziroma umikamo z telefonov, da se ne bi pri vas zgodila neka večja kompromitacija. Skratka, gre za neko celovito zaščito, ki omogoča resnično varno uporabo mobilnih naprav, brez nekih skrbi, da bi bili vaši telefoni vstopna točka za kibernetski napad. Mogoče čisto za konec, ker nam počasi časa zmanjkuje, nek ključni stavek ali pa ključna misel. Ja, mi smo tu zato, da zaščitimo naše omrežje, preko katerega vi komunicirate. Mi smo tu tudi zato, da vam pomagamo, da zaščitite svoje lokalne naprave, ker na njih nimamo vpliva, če si sami ne želite pomagati. In zato, moj apel k vam, tisti, ki menite, da je smiselno, je danes že čas, prostor in čas, kjer lahko začnete razmišljati o napredni zaščiti mobile deviceov. Ker danes se že intenzivno ukvarjamo z zaščito teh naprav, ker enostavno jih je toliko, da jih
ne omejujemo več samo na strežnikih in delovnih postajah, ampak zelo intenzivno tudi na mobilnih napravah. Alja, jaz sem svoj del zaključil, upam, da je bil čim bolj razumljiv, pa čim bolj, dajmo reči, človeško razložen. Zdaj pa, če kako vprašanje odgovorim, če ne, pa se poslovimo. Tako. Sem razmišljala, kaj bi rekla, ampak je samo wow, res hvala za uporabno, pa zelo, zelo zanimivo predstavitev. Tako da, tako kot je že Dalibor rekel, je sedaj čas za vaše vprašanja, tako da vabim vas, da jih zastavite prek Q&A okna, pa z Daliborjem z veseljem odgovoriva na nje. Če imate pa kakršnakoli dodatna vprašanja, na katera danes morda ne bomo uspeli odgovoriti, nas pa lahko kadarkoli kontaktirate na elektronski naslov kibernetska.varnost@telekom.si. Nekaj vprašanj se je že tekom predavanja nabralo, tako da Dalibor, jaz ti bom kar brala, pa te prosila, da odgovoriš. Prav? Rabimo še nekaj nasvetov. Gospod pravi, jaz sem na telefon v preteklosti že dobil nek link na nagradno igro, da sem zadel iPhona, in ko sem kliknil na link, je takoj prišlo obvestilo na telefon, da naj si takoj namestim aplikacijo, katera mi bo zaščitila telefon, ker je okužen. Kako je s tem? Ker potem sem lahko aparat normalno naprej uporabljal in bil po mojem mnenju okužen. Ali ni bil po mojem mnenju okužen, ne? Ali pač, seveda si te aplikacije nisem namestil. Ja. Da bi podal ekspliciten odgovor na to vprašanje, bi moral aparat imeti v roki, bi spustil skener, v tem primeru tole orodje, ki smo ga danes videli, bi skenirali celotno napravo in bi hitro rekli, a je ta vaša naprava pod napadom ali ni. Ampak v veliki večini primerov, kadar zazna neko interno orodje, da se je nekaj zgodilo in vas o tem opozori, potem nimate sistema kompromitiranega. Žal pa je problem drugje, v detajlih. Velika večina klasičnih zaščit ne zazna tako imenovanih zero-day napadov. Ker deluje zaščita na podpisu neke skripte, je v vašem primeru znala mogoče prepoznati. Ko pa govorimo o zero-day napadih, in te lahko z umetno inteligenco napadalci danes generirajo, pa vi lahko okužite računalnik, brez da bi dobil to opozorilo. In ravno zato govorimo o tem, da je potrebno telefon redno posodabljati in pa če vam le finance dopuščajo, vzeti neko zaščito, ki pa zna te zero-day napade prepoznati. Torej, tisto, kar je bil antivirus pred 10 leti, je zdaj beseda, ki se za to uporablja, ali pa termin, ki se za to uporablja, je Mobile XDR. Torej, XDR je namesto antivirusa. In s tem bi pa pol lahko bolj eksplicitno podali tudi neko diagnozo tega aparata. Ok. Pa je pa tukaj še eno zelo direktno vprašanje. Jaz imam pa vklopljen varen splet, to je tudi naša rešitev, pri vas in plačujem 1 evro na mesec. Kakšna je to zaščita za moj telefon? Ja. Varen splet je termin, ki se uporablja, ali pa dajmo reči nek poslovenjen ali pa odomačen termin, ki ga mi v Telekomu uporabljamo za zaščito vaših DNS-ov. Torej ne vaših, ampak tistih s strani napadalcev. Torej, ta zaščita za 1 evro vam ponuja napredno zaščito v primeru, da vam nekdo pošlje SMS z nekim čudnim linkom in vi kliknete na ta link. Ali vam pošlje nek e-mail in ga vi prek telefona hočete klikniti. Torej, vi na vašem telefonu kliknete, komunikacija gre skozi naše bazne postaje in preverimo v enem našem orodju, ali je ta spletna stran, ki vas poziva, varna ali ni varna. Torej, ali je blacklistana ali ni. Ukolikor mi s pomočjo umetne inteligence to preverjamo v realnem času, ugotovimo, da ta stvar ni varna, boste dobili odziv na vašem telefonu, ne moreš iti na to spletno stran, ker ta spletna stran je kužna oziroma virusna. In v tem delu ste vi zaščiteni, če probate iti na neko tako stran. Kje pa niste zaščiteni? V primeru, da vam nekdo vzame telefon na servis, pa vam odpre določene nastavitve v telefonu in lahko nadaljavo potem inštalira določene stvari gor. V primeru, da vam je nekdo preko kakega USB ključka fizično nekaj na telefon prenesel. Skratka, v primeru, da je nekdo ali nadaljavo ali iz lastnih rok na vaš telefon nekaj
potisnil, v tem primeru pa varni splet to ne more zaznati, ker zaščita varni splet pomeni, da ste samo tam, kjer ste bili na tisti spletni strani, da ste zaščiteni oziroma varni ali pa niste varni. To je delna zaščita. Dajmo reči, ena dobra zaščita za vse tiste, ki kliknete brez da preverite, kam ste kliknili, ni pa to holistični pristop, torej ni to celostna zaščita. Za celostno zaščito je pa treba še kak evro dati. Se tukaj je ena misel, torej smiselno je službeno mobilno napravo smatrati kot osebni računalnik, posodobitve, antivirus, službeni profil, kar pomeni, da naj bi bile mobilne naprave tudi upravljene z MDM tehnologijo. Bravo, zelo dobro razmišljanje. Mogoče sem celo pozabil danes MDM omeniti. MDM je kratica za Mobile Device Management. Odgovor je da. Če imate služben telefon in ni v vaši privatni lasti, lahko vaša organizacija bistveno dvigne nivo varnosti na tak način, da integrira v službene naprave MDM zaščito. To ni zaščita pred virusi, ampak je v bistvu zaščita, kjer lahko sistemski administrator oziroma vaš IT-ovec v organizaciji v danem trenutku reče, tele aplikacije so varne in dovolim, da gre na Jožetov telefon. Ta aplikacija pa po naši interni politiki je smatrana kot sporna in zato jo na ta telefon ne bomo dovolili. Torej, ne bo vas zaščitil pred napadi hekerjev, vas bo pa zaščitil v tej smeri, da lahko segmentirate svoje okolje, da lahko telefon uredite na način, da imate nek privat profil, pa še nek služben profil. In MDM zaščita zelo veliko k temu že pripomore, ja. Pa omenjal si tudi iOS pa Android naprave. Kaj ti kot strokovnjak bolj priporočaš? Je to sploh možno točno reči, ali je za ene stvari eden, za druge pa drugi? Jaz zelo težko bom podal odgovor na to vprašanje, da ne bi užalil ali pa ujezil nekoga. Jaz osebno uporabljam Apple naprave. Kolegi, ki me danes poslušajo, pa vem, da so iz stroke in to vrhunski strokovnjaki, nekateri od njih uporabljajo tudi Android naprave. Torej, glejte, za neko klasično rabo, če niste IT strokovnjak, je zagotovo iOS boljši. Za tem stojim, za tem to upam trditi. Če pa ste vi ekspert na področju IT-ja ali pa na področju security-ja, pa znate svojo Android napravo tudi tako natvikati ali pa skonfigurirati, da veste, kakšne stvari se ne smejo odpirati, kakšne stvari se lahko odpirajo in se znate bistveno bolj zaščititi. Zakaj tako? Glejte, iOS naredi software samo za eno vrsto naprave, torej samo za Apple. Android pa je pa operacijski sistem, ki je narejen in za Samsunga, in za Xiaomija, LG-ja, ne vem, da ne naštevam danes tu preveč, mora znati poganjati tisoče različnih gonilnikov, mora znati poganjati bistveno več aplikacij in zato je tudi širši diapazon napadalcev, ki želijo kompromitirati to okolje. Če imate vi Microsoftov operacijski sistem ali pa Appleov. Tle ni zdaj vprašanje, kater operacijski sistem je boljši, ampak je vprašanje, kater ima večjo periferijo ali pa večji nabor uporabnikov in kateri ima več možnosti kompromitacije v smislu, koliko softvera je razvitega za enega in koliko za drugega. In če mi rečemo, da vam jaz uporabljam mašino, ki ima razvit softver samo zase, potem jaz lažje kontroliram samo to eno sobo, kot pa, če imamo orodje razvito za 100 različnih sob in moram vsako od njih kontrolirati. Tako da, če rečemo za enega laičnega uporabnika z varnostnega aspekta, je po mojem mnenju, kar ni nujno, da bodo vsi zagovarjali, je po mojem mnenju bolje imeti iOS oziroma Apple, ko pa govorimo o nekih naprednih uporabnikih, ki pa svoj telefon poznajo do obisti, tam pa dejansko ni neke hude razlike. Hvala. Mogoče zaključiva še s tem vprašanjem, ker so že kar vprašanje v zvezi s ceno. Se pravi, kakšen je
če lahko to sploh zdaj že komentirava, kakšen je rang stroška na mobilno napravo za podjetje, kolikor se odločimo za Mobile XDR, ali mogoče jih povabimo, da se kar oglasijo na naš elektronski naslov kibernetska.varnost@telekom.si, mogoče, ne vem, Dalibor. Lahko oboje. Torej, kakšna je cena? Jaz sem v tem inženirskem delu, nisem čisti prodajnik, tako da zdaj v evro točno vam ne znam povedati, je pa nekaj evrov. Torej, bistveno cenejša je zaščita mobilne naprave, kot je zaščita računalnika. Prej ste omenili, mislim, da pri varnem spletu 1 evro, glede na to, da gre tle za vrhunsko in najsodobnejšo opremo, je verjetno tle govorimo mogoče o 3 evrih. Ne morem zdaj čist na pamet reči, ampak govorim o parih evrih na napravo. Potem je pa spet odvisno, a gre tle za organizacijo, ki ima 1000 mobilnih naprav pod varovanjem, ali gre to za eno manjšo firmo, ne vem, tipa odvetniško pisarno, ki ima samo 10 mobilnih naprav. In zdaj 10 mobilnih naprav bo verjetno kak evro licenca dražja, kot pa tam, kjer je nek količinski popust. Jaz mislim, da je to najbolj enostavno z key account managerji oziroma s prodajniki rešiti, kjer se lahko case by case izračuna. Ampak tak čez palc, če imate 10 mobilnih naprav v firmi, je to, ne vem, mogoče 30-40 evrov mesečno za vse naprave ali pa 3-4 evre na napravo. Če pa imate 1000 naprav, je pa to lahko 2 evra na napravo. Ne vem, tak odokativno. Ja, okej, super. V redu, sva zaključila z odgovori na vaša vprašanja, tako da hvala vsem za udeležbo in pozornost. Upam, da ste pridobili koristne informacije za izboljšanje kibernetske varnosti svojih mobilnih naprav. Posnetek srečanja boste prejeli pač v nekaj dneh, jaz se potrudim, da že jutri pošljem. Tako da želim vam uspešen dan in se vidimo na naslednjih webinarjih. Nasvidenje! Srečno!